to sploh ni res, ker me v resnici nikoli ne pustijo do besede. Ko pa končno pridem do besede, me prekinejo. Ta ali ona, najpogosteje pa me ta. Ko pa končno pridem do besede, me prekinejo. Ta ali ona, najpogosteje pa me ta. S prstom pokaže name. Jaz nosim to smešljivi, da ne rečem poniževalno. Ker je poniževalno na nek način. Mislim, vse razumem, zakaj taka imena. Vse mi je popolnoma jasno, ampak vseeno. Zaradi tega torej nosim to smešno ime. Ostanimo torej pri smešnem.
Stavite reči na mesto. Patre, tu je težko. Švica kot prasc. Ej, namesto bo vsakič lažje, sem videl vsakič teže. To ti od vse te krvi zalepljene gor. Vedno težje ti bo. Kaj se rekel? Da postavite reči na mesto. Ne, potem, smej. Nič. Sodati prištimajo dnalo, vedro, košaro, brisačo. Stojiš tam in gledaš drugega. Kako premika dnalo, sem in tja. Kako se odmakne dnala. Kako opazuje dnalo. Ko spet premakne dnalo, spet odmakne, spet opazuje. Spet premakne. Stojiš tam in gledaš tretjega. Kako drži košaro v rokah? Kako se premakne proti drugemu, da bi mu pomagal? Kako se povleče nazaj? Kot drugi za rečina. Kako odkima z glavo, češ si pa res kreten. Stojiš tam in gledaš tretjega, kako postavi košaro v dnalo. Kako jo pomakne, malce v levo, malce v desno. In potem spet malo nazaj. Stojiš tam in gledaš četrtega. Kako postavi vedro v dnalo. Kako zamahne z brisačo. Kako otrese prazni. Kako jo drži čez pol in še enkrat čez pol in jo položi v vedro. Stojiš tam. Gledaš. Me vidiš? Me zdaj vidiš? Stojiš tam s sekiro v rokah. Potem oni tebe pogledajo. Glej nas, govori njihova drža. Končali smo, a si videl, pravijo njihovi pogledi. Kako smo to dobro, kaj dobro, odlično slihtali. Nas vidiš? Potem rečeš. Nalo, mišljivo. Košara, tudi. Vedro, brisača, glavno. Preveza. Z rokama zavezanima na hrbtu.
slišale, kaj se je včeraj zgodilo? Rečite, nergava, s prizvokom razburjenosti, ki napoveduje še na senzacionalno novico. Molči, kot ne ljubimo kramo. Poskusim še enkrat. Poskusim še enkrat. Poskusim še enkrat. Še več je zburjenosti v glasu. A ste slišale, kaj se je včeraj zgodilo? Verjamem, da kaj izjemnega. Izjemno hudega. Dolgočasno dodam. Strašnega. Ta debela zdolgočasno dodam. Tako zdolgočasno. Tako zdolgočasno. Kot da bi to vprašanje iz usta debele slišale že mnogokrat. Nepredstavljivo. Mnogokrat. Ko se kaj ne bi tako dobro razumete? Sej, ko je treba, znate stopiti skupaj, ne da ne? Kdo govori, kar se mu zdi, mora slišati, čisto ne želi. Mlaci, mlaci, mlaci. Mlaci, mlaci, vojaški. In deklica, z razmi do ramen, v beli, skoraj da prosojni obleki. Lakirajo. Zaradi učinka. Se je ustavijo. Prvi prime v rodu sekiro. Mladenka stoji pet malo. Sta drugi, tretji o sebi. Četrti gleda svoje stopala. Zdaj bo z lahkoto zamahnil. Tišina. Gledam, lepo prosim. Gospodična Sofija, ne morem, res ne morem. Žal mi je, ampak to zares ni odvisno od mene. Glejte, ne zdajte ga jemati osebno, ampak jaz nimam nic s tem. Zakon določa prevezo, dovolite. Ne! Lepo prosim, ne povzročajte težav. Ne, in konec, ne dovolim vam, da mi prevežete oči. Nimate vi tukaj dovoljevati, jaz vam bom prevezal oči, pa konec. Poslušajte me, vi, karkoli že pač ste. Rekla sem, da ne dovolim jim pika. Joj, ta si pa ne da miru. Res ne, vsaj to bi lahko izpeljala, ne da bi povzročila težave. Je, vsaj nekaj tako, kot je treba, brez tehle svoje glavosti in otročari. Z dostojanstvom, kot pritiče ponosni ženski. Maja, kaj hočemo tako je? Eni se ne dajo nikoli to povedati. Eni preprosto ne zmorejo videti stvari takih, kot so. Sveta takega, kot je. A si predstavljate, da bi vsi to tako počeli? Vse po svoje. Ta bi prevezo, on je ne bi, ta bi črno, on bi rdečo. A kaos, kam pa pridemo? Tudi tle je bilo pa tako ali tako od nekdaj malo, kako bi rekla. Razvajeno. Ja, to bo. Vsega preveč od zmeraj, polno je tudi vsega, potem pa človek. Če bolj pa ženska. Ja, res imaš prav. Potem pa ženska ne ve, kje je mesto. No daj, mladenka, daj pusti mu, da ti natakne tisto prevezo in ne spravlja nas v zadrego. Tišina, naj bo brez preveze, če hoče, samo dajmo že opraviti to, mudi se nam. Ampak po 18 členu pravilnika... Tišina!
Sem rekel, da bom jaz kriv, če bo kaj narobe, samo upravimo že. O moj bog, niti tega ne ve. Me niti ne moti ta trma, ta svoj glavost. Ampak, a veste kaj, ta ignoranca. Ta neizobraženost. To neznanje. Ta nerazgledanost današnje mladine, današnje študentarije. To pa je višek, res višek. Mislim, a veste, ena študentka biologije in filozofije bi pa res lahko vedela, da ima vsak obsojen na smrt možnost dati vlogo za obglavljanje brez preveze čez oči in za dodatno molitev. Ja, in za dodatno molitev tik pred molitev katerekoli vere spovedi, če smo natančni. Ker picaj zlasti pa res nočemo in ne smemo biti, ne v takem trenutku. Vloge za obglavljanje brez preveze za oči in za molitev tik pred obglavljanjem, to dvoje je pokrito z istim paragrafom. Po sedmem paragrafu zakona o obglavljanju izdajalcev domovine ima vsak obsojen možnost, da najkasneje 3 dni pred izvršitvijo sodbe odda vlogo na pristojno sodišče glede tega, ali bi bil obglavljen s prevezo ali brez. Zakonodajalci so do konca pregledali človekove pravice. Zato se mi zdi ta zakon najboljši pri nas. Napreden in demokratičen. A se ti ne zdi? Se strinjam, ja. To pa je že nekaj, da ima človek, ki je izdajalec svoje domovine, ne pa tam, kar en navaden kriminalec bi rekel, ampak človek, ki je izdajalec svoje domovine na koncu koncev, osebno odločitev do pravice in do izbire, to se mi zdi zelo pomembno za bi rekel, no, pravno, socialno in napredno državno ureditev. Recimo, ja. A se vam ne zdi, gospodična Sofija? Kaj pa vi pravite, gospod? Je to res nujno potrebno. Gospodična, glejte, nisem jaz to advokat, jaz sem samo rabelj. In lepo vas prosim, ne nas hecati s tem. Danes imamo še 2 kazni za izvršiti. Dajmo gor tisto prevezo in opravimo že. Ja, seveda, se upravičujem. No, pa zavežite, če ne gre drugače. Gledaš, kako stoji pred tabo z razpuščenimi lasmi do rami. V beli, skoraj da prosojni obliki. Šele zdaj opaziš njene majhne čvrste prsi. Šele zdaj opaziš, da njene bradovice štrlila nekam proti gor. Nekam proti gor, kot bi hotele nekomu tam gor namigniti, da niso še upravile to dol. Gledaš jo in jo šele zdaj opaziš. Gledaš, kako ji četrti zaveže prevezo čez oči. Črna preveza. Bela, skoraj da prosojna oblika. Bradovičke nekam proti gor. Prvi namigne drugemu in tretjemu. Drugi in tretji narahlo potisne ta dekle proti tnalu. Malo da ne, nežno. Nežno. Deklič razume, poklekne. Položi glavo na tnalo, tako da preveza gleda proti bar. Tako da preveza gleda proti publiki. Deklič čaka. Prvi sleče vojaški suknič. Ga zloži, poravna in da četrtemu roke.
ne izmoli, kaj ne spastane. Bi htela prej misliti, Kurt, bi htela misliti. Preden je vzpičila vse tiste svinarije, bi lahko molila do starosti. Zdaj prepozna za molitev. Zamahnem in gremo po spisku dalje. No pa smoli. Torej spusti se, Kjeva, da z desna roko prime tik pod rezilo. Potem z levo odveže prevezo. Jebe mu mater, kaj se greš pa ti zdaj? Mladenka dvigne glavo, leči pregnala, sklenje roki. Moli, moli tiho, zaprtimi očmi. Pa meni tega to ni zadosti. Nic se ne more prijeti. Noben ga reda. Če ga nam nazve.
pretlačiš, pretlačiš, ampak močaš te stločo pretlačiti. Pretlačiš, pritiš, premešati. Tlačiti, mešati, to je pomembno. Tlačiti, mešati, to je pomembno. Tlačiti, mešati, tlačiti, mešati, tlačiti, mešati, tlačiti, mešati. In na koncu zapiko na i, zabeli so cvirki. In na koncu zapiko na i, zabeli so cvirki. Komaj čakam, komaj čakam. Komaj čakam, komaj čakam. Komaj čakam, komaj čakam. Čaka, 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 čaka. Pravzaprav, bojo hladni saj malo velja, ko bi dobili. Glede na to, da so cvirki dali.
res lepo dišiš, pa res lepo. Pa res lepo dišiš, pa res lepo. Biskvit prelij s čokolado. Biskvit prelij s čokolado. To je pa tako, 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 tako preprosta. In tako, tako, tako slastna. To je pa tako, tako, tako preprosta. In tako, tako, tako slastna. Sladica. Sem morala na mača, da je ratalo malo bolj rahlo. Da je ratalo malo bolj rahlo. Še dobro, da gre svet naprej. Še dobro, da gre svet naprej. Ločiš rumenjake od beljakov, od rumenjake umešaš cukor. Jasna riba noter zmeša. Še malo pomaham še kaj lupine. A res? Res preprosto, pa hitro prištimano. Prištimano. Iz beljakov stepršni. Stepršni. Stopiš maslo in čokolado. Čokolado. Edva ti. A res? Edva ti. Zares? Edva ti. Ena ta tortica. Matematičarka.
lačen, ta dan se vleče kot jara kača, lačen kot pes. Imenje! No, terorista, pokaj! Nadaja peška kot je ime! Čeprav ne bi prav nič bilo, če ne bi videla po vsem tem, kar si storila. O moj bog, norica, nesreča, pa se nisi pri zdravi pameti! Me ne bi prav nič čudilo, če še imena ne bi videla. Na koncu precediš ljubico, ki jo zavreš. Spondi prepražiš moko, na maslu vržeš juho, mešaš, mešaš, da se zgosti. Na koncu preliješ rumenja, zmešan smetano, vse skupaj preliješ preko mesa, doda zelenjavo. Ja, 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 ja. Kuhale smo korenje, čebulo, muho in jajca. In na koncu je bilo čisto v redu. Nobeden od vojakov ni ostal lačen. 10 000 jih je obležalo mrtvi. Ampak drugi so se pa zato dobro najedli. Kuhale smo teleči ragu. Kuhale smo teleči ragu. Kuhale smo teleči ragu. In ne rečeš nič. Potem, ko je
čisto zraven. Ob meni si tule čisto zraven. In jaz sem ob tebi čisto zraven. Te diham, te diham. Jaz te temi v svetlobi, potem spet temi. Čisto, čisto zraven. Čisto zraven. Za dolgo, za dolgo obstane čas. Je trenutek, ampak za dolgo obstane čas. Je nekaj sekund. Je le nekaj sekund. Le nekaj sekund čisto zraven. Čisto zraven. Tvoja rama ob moji roki. Sekunde so dolge in še daljše. Da so te sekunde najine, moje in tvoje. Ali pa moje, ali pa samo moje. Ker sem si te vzela, sem si te vzela. Da te lahko diham čisto zraven, čisto blizu, ob tebi. Da te lahko diham, se razpotegnejo sekunde, se razpotegnejo. Vdih, izdih, vdih, izdih, vdih, izdih. Dolg in še daljši in še. In še, in še, in traja, in še vedno traja. In te še vedno diham, te vdihujem, brez prej in brez potem. Tu, čisto zraven tebe, ni potem, so te sekunde dolge. Te diham, te diham, te vdihujem, tebe. Čisto zraven. Zakaj me ne vidiš? Ne, Sekiro! Ne, Sekiro! Sam pa se prinesla s sobom! Gospodra, Pirat, se ne bo nič pomagalo. Pa kaj ste mi bavili danes? Zdaj sem dala vlogo za zamku! Gospodi, zbrižujte si, take vloge sploh ni. Smrtno kazen izdočujemo Sekiro! Mamo, mamo, še eno
pozdravljeni, gospodična. Sem. Kaj je odpustiš? Odpustim ti. A lahko še nekaj rečem, preden zamahnete? No, pa dajte. Čakaj se, lahko še nekaj rečem? Ja, ne vem, kaj mu mata, tega pa ni v zakonu. Uredite me, ne? A je morda pravilnik, pa se ti spomniš? Ne, mislim, da ne. Samo za zadnje besede pred poroto, po obsodbi, to vložila in je dobila odobreno. Zdaj zato je tudi zadnja, ker je imela veliko zapovedati, ampak tudi za, ja, tudi za molitev, ja, tudi za molitev vložila, ja. Kaj pa za zadnje besede na malo? Ne, tega pa ni, ne v pravilniku, ne v uredbi, ne v zakonu. Jebemo mater spet lukna! Pa potem lahko še nekaj rečem, samo en stavek. No, povejte. Čaki, dajmo se najprej smeriti, da dovolimo. Ja ne vem, če paragrafi ne pokrivajo, zakaj bi potem dovolili. Jaz sem lačen, jaz bi šel na tisto južno. Kaj pa če glasujemo? Pa kaj smo glasovati? Zamahni in ne! Okej, kaj pa če glasujemo, a bi glasovali? Povejte, prosim, ti pa ne moreš da ne po svoje. A ne da ne? Saj je v redu, saj ne rabim nič reči. Ne, gospa Sofija, prosim, ne se ozirati, ne nas kar povejte. Sem hotela samo še enkrat reči, da mi ni žal.
končali. Končale! Gledam Sofije, ki jih je še treba obglaviti. Gledam dve, ki sta zaslužni za tole vse. Sofija Dimec. Pa to je bil naš briljantni četrti letnik, ki ste ga lahko videli na filmu. To sta pa naši še bolj briljantni režiserki, Mojca Dimec in Alja Cerar Mihajlović. Hvala vam vsem za ta obisk na tej premieri, ampak, kakor veste, mi tega sami ne bi mogli narediti in zato se zahvaljujemo vsem mentorjem. In če vam je prav, bi jih poklicali na oder, da še njim zaplaskate. Koreografinja Sinja Ožbolt. Autor vse te neverjetne glasbe in pevski voditelj Matjaž Predanič. Voditeljica Alenka Bobek. Oblikovalec videa, ki ga sicer danes ni, Darko Sinko, in nekdo, ki je danes tukaj, Saša Janič. Naša izjemna lektorica, Barbara Žefran. Kostumografinja Urška Recer. Scenografinja Irena Pivka. Tudi koreografinja Nina Fajdiga. Oblikovalka rekvizitov Petra Županič. Dramaturška svetovalka vse vedna Andreja Kopač, ki je danes sicer ni, ampak en aplauz za njo. Oblikovalec luči Grega Mohorčič. Ki ga ni,
tehnični vodja Marko Levičnik. To je tiste zdaj skupaj alarm za požar, ko bomo preveč dima. Fotografini Urška Bojkovec in Nada Žgank. Oblikovalka tiskovin Tanja Radež. In vsemogočni ravnatelj Srednje vzgojiteljske šole in gimnazije Ljubljana Alojz Pluško! In vsem obiskovalcem za ta izreden večer in upam, da se bomo še dolgo spominjali tega v lepem spominu.